Kar počnemo, smo poskušali definirati to čim bolj našim vrednotam, čim bolj približati našim vrednotam. In naši portugalski partnerji so nam pravzaprav rekli, no, veste kaj, to pa je verjetno, kar je kreativni turizem, to, kar vi počnete. In od takrat naprej pojmujemo kreativni turizem kot to produkte, vsebine turistične, ki so vpeti v lokalno okolje, ki torej izhajajo iz realne dediščine okolja, ki so zato tudi pristni, ki predpostavljajo vsaj na nek način vključenost obiskovalca in tako vzpostavljajo pravzaprav dialog med obiskovalcem in gostiteljem, med gostom in gostiteljem, in s tem šele vzpostavljajo hkrati tudi seveda neke možnosti učenja, celo na nek način celostne rasti, osebne rasti. Marsikdaj pa se poslužujemo tudi inovativnih formatov. In zelo veseli smo, da smo od lanskega leta pričeli močneje sodelovati, saj smo že prej z Centrom za kreativnost, lansko leto smo pa prestavili naše dejavnosti izven obrobja, izven okvirjev Maribora v regijo in v sodelovanju z Centrom za kreativnost oblikovali potujočo akademijo kreativnega turizma. In na ta način se začeli povezovati tudi z akterji izven Maribora. Kaj je potujoča akademija kreativnega turizma? Na kratko so to v bistvu brezplačna izobraževanja, Pakt Labi, Pakt klinike, ki so, Pakt Labi, ki jih oblikujemo v tesnem sodelovanju z mentorji, ki ste jih danes tudi že slišali, iz turistike From Zero partnerstvom, Service 8 in tudi drugimi. In pa poskušamo oblikovati v sodelovanju z partnerji iz lokalnih skupnosti vzhodne Slovenije. Do sedaj smo imeli teme vse od vodniških znanj pa tja do marketinga oziroma pravnih okvirjev. Hkrati smo letos pričeli z enim formatom, s katerim želimo spodbujati tudi mreženje in sodelovanje znotraj skupnosti, in sicer se imenuje Pakt klinike. Morda kdo od vas pozna metodo Case Clinic, to je metoda, ki jo uporabljamo na teh dogodkih in pravzaprav pomeni to, da se skupaj srečamo na neko temo in poskušamo drugemu, pravi na nek način svojim vrstnikom oziroma kolegom svetovati, kako pa preseči neke izzive. Letos smo prvič tudi pričeli z Pakt inkubatorjem, ki je trenutno v teku, kjer gre za ena na ena svetovanje oziroma mentoriranje izbranih deležnikov, z namenom seveda, da nadgradimo njihove obstoječe ali pa še neobstoječe ali pa razvijamo neobstoječe produkte s področja kreativnega turizma. Na ta način seveda krepimo oziroma gradimo skupnost deležnikov kreativnega turizma, hkrati pa vzpostavljamo spletno knjižnico znanj, sondiramo tudi potrebe deležnikov in pa pripomoremo k razvoju novih produktov s področja kreativnega turizma. To so partnerji, ki trenutno res tvorno sodelujejo z nami in podajajo svoja mnenja, podajajo svoje želje, potrebe, oni so tisti, ki sodelujejo, se pravi ki vabijo njihove deležnike lokalne, ker mi namreč ne moramo imeti mrež v Murski Soboti tako dobro razvitih kot pa na primer Expano, razvojni center Murska Sobota ali pa v Ptuju, Tura Ptuj v Lovrencu, občina Lovrenc ali pa turistično društvo Lovrenc na Pohorju. V vsakem primeru smo zelo veseli, da sodelujejo z nami in da tudi dajo na nek način, mislim, deloma tudi že mentorske inpute. Rezultati. Se slišimo? Rezultati so v bistvu, ja, do konca leta bo izvedenih 12 labov, 8 klinik, en inkubator
z najmanj 4 nadgrajenimi produkti. Vključenih je vsaj 11 mentorjev oziroma facilitatorjev. 3 sondiranja potreb bodo izvedena in pa na vse zadnje smo zaradi ugotavljanja, torej, da je to vrstno izobraževanje oziroma na nek način podporno okolje za male ponudnike v turizmu izjemno pomembno, smo skupaj z partnerji tudi prijavljali na projekt podpornega okolja na regionalni razvojni program Podravja. Odlikuje se torej program Pakt tudi z visoko odzivnostjo na potrebe lokalnega okolja in trende. Zelo je prilagojen potrebam udeležencev, poskušamo se odzivati res direktno, tudi zaradi tega so v bistvu naši laboratoriji sestavljeni iz enega velikega dela 1-na-1 svetovanja, kar udeleženci zelo cenijo. Morda sem prej preskočila del, kdo pravzaprav so naši udeleženci. Naši udeleženci so vse od vodnikov na eni strani, to se pravi, če govorimo iz turističnega gospodarstva ali pa malih namestitvenih kapacitet, gostincev, tudi obrtnikov, in na drugi strani seveda kreativci, kulturniki, organizacije, javni zavodi ali posamezniki. To so vse udeleženci, ki nas sledijo, in mislim, da smo v roku dobrega leta oblikovali kar močno skupnost, ki čaka na naslednji dogodek, in mislimo, da bomo na ta način tudi lažje opolnomočili, lažje okrepili vzhodno kohezijsko regijo na področju kreativnega turizma. Kot sem že povedala, hkrati poskušamo z spodbujanjem sodelovanja med udeleženci s temi principi case klinike ali pa ostalega spodbujamo sodelovanje in pa tudi vzajemno pomoč, kar pomeni, da ne želimo samo katedra predstavljati, kaj je pametno in kaj je edino pravilno, ampak poskušamo res poslušati tudi njih, kaj je v njihovih okoljih sploh uspešno. Tako da jaz mislim, da na ta način odgovarjamo predvsem tudi na trenutne aktualne potrebe, ki so v času med in po covidu še vedno. Se pravi, marsikateri od teh malih ponudnikov je prepuščen pravzaprav samemu sebi in čuti v tem definitivno moč, pridobiva v tej skupnosti moč, ki je potrebna za zagon ali pa za nadaljevanje svojega delovanja. Jaz se bi zahvalila za pozornost, jaz upam, da sem dovolj kratka. In vem, da ste v zamujanju, tako da vam želim še naprej prijeten popoldan. Če so kakšna vprašanja, z veseljem. Ne vem, ali je možno, da jih slišim, če ne, se lahko obrnete na nas in z veseljem odgovorim na nje. Predajam besedo naprej. Hvala.